Naslednje 3 dni bomo jedli samo tisto, kar bomo jeli v nekaterih najbolj ekstremnih terenih na svetu, da vidimo, ali lahko preživimo in pridemo ven živi. In ta svetovna pustolovščina se začne prav zdaj. Te razmere prav zdaj. O moj bog. To je tako noro, fantje. Fantje, pravkar smo pristali v pravem raju. In to, kar počnemo, je popolnoma noro. Naslednje 3 dni bomo lovili svojo hrano in preživeli na tem otoku. Če ne ujamemo hrane, bomo dobesedno lačni. Tako to deluje. Ampak prvi dan imamo glavno orožje, to puško za podvodni ribolov. In skočili bomo na čoln z nekaj domačini, da se odpravimo proti obzorju in vidimo, če lahko dobimo hrano. Ampak ostanite z nami, ker bo ta izziv s časom postal samo še težji in težji. Gremo, fantje. Poglejmo, če lahko dobimo hrano za prvi dan. Poglejte te razmere tukaj zunaj, fantje. Imamo noro vreme, jasno nebo in neverjetno modro vodo. In kar bomo naredili, je, da bomo tukaj poiskali robni greben in se potapljali v kakšne jame ali kaj podobnega. Upam, da bomo danes kasneje jedli kaj dobrega ob ognju. Juhu! Današnje razmere so sanjske, človek. Dobesedno samo uživam v tem čolnu. Veliko vas morda tega ne ve, ampak Marko tukaj je pravzaprav moj talisman za srečo. Torej danes, brat, morava ujeti kakšno dobro ribo, prav? Ker če ne ujamem ribe, bom lačen. Danes večer ne bom jedel, prav? Mama. Kaj pa jaz? Tudi jaz moram ujeti ribo, nadej. Poskušal ti bom ujeti ribo, brat. Poskušal ti bom ujeti. Prav, poskušal ti bom ujeti neki. V redu, pripravljamo se. Gremo v vodo. Gremo. Še v vodo nismo stopili, pa že prosi za ribo. V redu, gremo. Moramo jih nekaj ujeti. Kakšen car, stari. Kakšen car. Poglej to stvar. To je prava pošast. Ni šans, da bi prvi dan ostali brez hrane. Gre nazaj. Fantje, pravkar smo ustrelili to čudovito, modro plavuto trevalijo. Ampak imamo majhen problem. Nimamo pojma, kam je izginil naš kapitan. Torej, kaj bomo naredili, je, da bomo zaplavali proti obali in se izkrcali na grebenu. Kapitan naj bi bil naš prinašalec sreče, a nas pusti sredi oceana. Prijatelj, ravno zdaj smo kot vaba za morske pse. Pravkar smo pristali na grebenu in kot vidite, smo sredi ničesar. Sploh ne vemo, kje je naš kapitan, ampak mislimo, da je mogoče šel na ribolov ali kaj podobnega.
ampak pustil nas je sredi oceana. Ampak nič hudega, tukaj imamo nekaj čudovitih rib, kot lahko vidite. Pravkar sem plaval z njo sred oceana. Zdaj moramo ugotoviti, kaj sploh počnemo. Zdaj, ko smo nasedli na tem grebenu, lahko v ozadju vidite, to je naš kapitan. Hej, kje za vraga je bil? On naj bi bil naš prinašalec sreče, pa nas je kar pustil tukaj. Poglejte ga. Tam lahko vidite čoln. No, zdaj bomo morali spet odplavati iz tega grebena. Kam si šel, brat? Pustil si nas sred oceana. Ne skrbi. Mislili smo, da bomo morali preplavati, človek. Bil sem vaba za morske pse s tistim GT-jem tukaj. Prav, fantje, pravkar smo prišli iz ene epske potopitve in ujeli smo to čudovito, modro plavuto trevalijo tukaj. Vidite, barve so res neverjetne, ampak kar se dejansko zgodi, fantje, je to, da ko te živali umrejo, počasi izgubijo svoje barve. Ker žalostno je, ampak ne vam povem, ta stvar je ena najbolj okusnih živali v oceanu. Kar bomo naredili s to ribo, fantje, je, da bomo preprosto odprli na metulja. To je precej preprosta tehnika, čeprav je ena najučinkovitejših in najboljših načinov za uživanje ribe. Približno tam, kjer želite začeti, je točno tam, kjer je analna odprtina. Vzel bom svoj nož, ga bom zarinil naravnost noter, samo roko bom dal noter in odstranil vse drobovje. O, poglej to stvar, njegov trebuh je poln, človek. Poglej to. To je mejhna ribica tam noter. To je jedu. To je še ena mejhna ribica. To zgleda, kaj je ligna, nekaj tazga. Očistili smo želodec tej živali. Naslednja stvar, ki jo bomo naredili, je, da bomo prijeli naš nož tukaj in začeli filetirati to ribo. V redu, kot lahko vidite, sem to ribo skoraj popolnoma razprl. Ta stran tukaj je brez kosti, druga stran pa ima pritrjeno okostje. Ko se to kuha, bo vsa toplota šla skozen in to bo skuha našo ribo. Torej, zdaj moramo narediti stojalo za ribo in zakuriti ogenj, nato pa bomo to postavili naravnost nad ogenj. Poglej to meso, človek, zgleda neverjetno. Za zdaj bom našo ribo pustil kar na tej skali. In kaj bomo naredili je, da se bomo odpravili v grmovje in poskusili narediti nekakšno stojalo nad ognjem, na katerem bomo lahko spekli našo ribo. Moramo nabrati neki netiva in druge stvari. Kot lahko vidite tukaj, imamo te zelene veje in te bomo dali nad ogenj, da ne bodo zgorele, samo malo jih moramo očistiti. Tako da bom zdaj odsekal vse te liste in vse ostalo, na koncu bomo imeli samo to in točno to si želimo. Zdaj imamo samo stebla vseh teh kosov zelenega lesa. In kar bomo naredili je, da bomo poiskali tiste kose, ki imajo obliko črke Y, torej majhen zavoj, in to je tisto, kar iščemo. Torej, enega imamo tukaj, še enega imamo tukaj, imamo 2, 3 in še enega imamo tukaj. Te bomo postavili v našem ognjišču, fantje, zato poskrbite, da najdemo lepo, trdno mesto. Verjetno tukaj spodaj, ob straneh mislim. Poskrbite, da bojo res dobro stisnjeni in da se ne bodo premikali. Vidite, kaj se dogaja zdaj, fantje. Imamo 4 kose lesa v obliki črke Y in tukaj imamo nekakšno prečno konstrukcijo. Kar bom naredil je, da jih bom samo postavil dol. Želimo, da so ti precej trdni. Torej, enega bom postavil tja in še enega bom postavil tja. Potem pa moramo samo še položiti kose lesa naravnost čez. Tako. Vidite, kaj počnemo. To je popolno. Tam lahko vidite, fantje, zložili smo ga noter. Želim se samo prepričati, da so ti res lepo ojačani, da se ne bojo podirali, ko bomo kuhali. In to tukaj, to bi moralo biti dobro za našo ribo. Prav, fantje, tukaj imamo našo stojalo za ribe. Kaj bom dejansko naredil je, da bom odstranil vse te prečne letve, ker bomo zakurili ogenj, potem pa jih bomo lahko vse položili čez in dal gor našo ribo. Zdaj že lepo gori, samo želimo, da to pogori. Dali bomo nekaj velikih drv, naravnost čez vrh. Zdaj imamo pravo vzdušje ob sončnem zahodu in ni nič boljšega kot večerno kuhanje po ribolovu na odprtem morju. Imamo svežo ribo, ki je 5,5 ure še plavala. Sem čist navdušen. Zdaj dajemo gor večje kose lesa in potem bomo dali to ribo na žar, človek. Mislim, da je čas, da te letve damo nazaj čez. Dajmo jih čez. Tukaj imamo našo ribo, fantje. Zgleda res neverjetno. Poglejte to meso tukaj. Položili jo bomo s kožo navzdol in pustili, da se lepo peče. Poglejte tole. To je popolno. To se bo počasi peklo na tisti rešetki za ribe. To je noro, človek. V redu, samo ogenj moramo vzdrževati pod tem. Potem pa bo to pripravljeno v približno 15-20 minutah. To zgleda mnogo dobro. Komaj čakam.
O moj bog, sončni zahod se odbija od tega. Trenutno se mi cedijo sline. Ta riba se je verjetno pekla približno 10-15 minut na tej strani. Torej, kar bom naredil je, da jo bom preprosto obrnil. Upam, da se nam ta prekleta rešetka ne bo zrušila. Vidite lahko to meso tam? To se peče. Pravkar smo obrnili našo ribo, kot lahko vidite, in se lepo peče. Koža je obrnjena navzdol. Pejdi stran od mene, dim. O moj bog, poglejte to. Vidite lahko, kako se koža počasi lušči z tistega mesa tam. Zdaj jo bomo vzeli z ognja. Prav, zdaj jo bom kar snel z rešetke. Ne, naša riba nam ravno zdaj pada v ogenj. Ne vem, kako za vraga nam je to uspelo. Skoraj smo izgubili ribo v ognju, ampak smo jo uspeli rešiti. Prav, fantje, imamo hrano za prvi dan, imamo to čudovito trevalijo. Torej, kar bom naredil, bom preprosto olupil to kožo. Vidite, tukaj je to čudovito belo meso. Vzel bom lep kos mesa. Oglej si tole, malo je peska na njem, mislim, da zato, ker nam je padlo v žerjavico, ampak pesek še nikomor ni škodil. Pojejmo to. To je hrana za prvi dan, draga. To je tako dobro. Razen peska je neverjetno. Ali je kaj boljšega kot čudovita sveža riba na plaži ob sončnem zahodu? Poglej tole zdaj. Zato živimo, stari. Tisto sonce zahaja za obzorjem, imamo ogenj, ki že gori, in tukaj imamo našo čudovito svežo ribo. To je res tako dobro. Tisto sonce prav zdaj zahaja za obzorjem in imamo ta čudovit obrok, da se ga lotimo. Ampak jutri nas čaka en divji dan. Gremo na kraj, ki se imenuje Jurski park. In naj vam povem, tega, kar se bo zgodilo, res ne želite zamuditi. Bo noro. Sploh ne vem, kaj naj pričakujem. Pošteno povedano, me je kar strah. Se vidimo jutri zgodaj zjutraj za drugi dan. Gremo. Dobro jutro vsem skupaj. Zdaj je drugi dan in smo v Jurskem parku, saj tako pravijo temu kraju. Fantje, pod vodo so ogromne jame in vse mogoče. In danes, na drugi dan, raziskujemo. Moramo si priskrbeti hrano tukaj. Ampak kot lahko vidite, tik za menoj je ogromen otok sredi oceana. In vse ribe ter vse ostalo jih zelo privlači. Torej, kar bomo naredili je, da bomo raziskovali. Poglejmo, kaj lahko najdemo. Tukaj naj bi bili ogromni živalski primerki in nekaj najbolj morih morskih biti. Potopili se bomo pod vodo in upam, da bomo ujeli nekaj rib ali pa kakšno ribo za kasnejšo pripravo hrane. Opremljeni smo, imamo plavuti, s seboj vzamem svojo puško, za vsak slučaj, če bo kaj dobrega v plitvini. Ampak kar bomo naredili je, da bomo raziskali ta greben in tudi jame, ter videli, kaj nam to mesto ponuja. To je res divje in mislim, da tega še nihče ni raziskal. Torej, pojmo v vodo, kaj pravite? Gremo! Vidite, za meno je ta nori otok. Mislim, da bomo šli v eno izmed jam in jo raziskali. Gremo. Čas je, da vstopimo noter. Gremo. To je noro. Mišan, stari. To je tako noro. Tukaj postaja tako temno, da komaj kaj vidiš. Tukaj je res noro. Fantje, za nami je morska kača. Poglejte to. Poglejte, kako noro je tukaj, fantje. Imamo to čudovito jamo in povsod zgoraj na stropu je črna tema. Na poti v to jamo je mimo nas praktično prelezla ena najbolj strupenih kač na svetu. Ampak očitno je to njihov dom in to je res noro. Vidite, lahko tam zunaj, tam v jamo, vstopa vsa svetloba. In tukaj noter je prava arena.
V tej jami je toliko netopirskega iztrebka, nočem ničesar vdihavati. O, tam je kača! Poglejte to, fantje! Tam je kača! Poglejte to morsko kačo tukaj, fantje. To je noro, človek. To mora biti ena najbolj nevarnih kač na svetu. Ta kača je 10-krat bolj strupena kot klopotača. Popolnoma noro. V redu, nadaljujemo z raziskovanjem. To je pravi raj. Poglej to mesto. To je res neverjetno. Imamo čudovito, kristalno, čisto vodo in nekaj najbolj norih živali, kar sem jih kdaj videl. Vem, zakaj temu kraju pravijo Jurski park. Prav, fantje, pravkar smo opravili enega najlepših potopov doslej. Raziskali smo ta otok znotraj tiste jame in našli tisto epsko morsko kačo. A še vedno nimamo ribe za drugi dan. Torej, kaj bomo zdaj naredili, je, da se bomo opremali in odpravili proti obzorju. Tam zunaj je grebenska struktura, fantje, približno 20 km stran in tja moramo priti. Očitno so tam zunaj res pravi monstrumi. In to bo kraj, kjer bomo, upajmo, dobili kaj hrane. Torej, gremo in se vidimo tam zunaj. Gremo. V redu, zdaj gremo naravnost proti obzorju. Potrebujemo nekaj hrane za drugi dan. Po tistem trevalju včeraj se počutim kar dobro, ampak danes želim najti pravega monstruma. Zato gremo. Gremo! V redu, fantje. Zdaj je verjetno okoli 20 metrov globoko, zato bomo šli v vodo. Imamo veliko podvodno puško, čas je, da skočimo v vodo. Gremo. Poglejte tole, fantje. To je čudovita španska skuša, verjetno okoli 7-8 kg. Videli ste, kako se je samo sprehajal naokoli in strašil vso jato ribic tam spodaj. Pravkar sem se potopil, nameril pa je odšibil. Ampak to je zagotovo ena najboljših rib za jest v oceanu, kot že veste. Kasneje mu bomo odrezali nekaj filejev in upam, da ga bomo pripravili v Jurskem parku. Tak sem navdušen, zdaj ne vem, če opazite. Poglej zobe te zverine.
O, to je dvojni. Prav, fantje, danes smo imeli enega najboljših dni na vodi in res smo ogromno ulovili. Imamo te čudovite španske skuše, ki jih lahko vidite tukaj. Poleg tega pa sem imel srečo, da sem ujel tudi tega čudovitega zelenega jobfisha. To mora biti ena najbolj jeznih živali na planetu. In trenutno smo popolnoma navdušeni. Imamo dovolj hrane, da brez težav preživimo do drugega dne. Torej, kaj bomo naredili je, da bomo vse te ribe očistili, veliko jih bomo dali domačinom na tem otoku, fantje. Poskrbeli smo, da smo vsak ujeli le eno ribo zase in eno tudi za domačine. Torej, kaj bomo naredili je, da bomo šli na obalo, očistili bomo te ribe, odpravili se bomo na lokalno plažo, zakurili bomo ogenj in pripravili obrok za drugi dan, draga. Gremo. Tako sem navdušen. To je najboljši del tega, da smo tukaj na teh otokih, da lahko podarimo to ribo. Tukaj imamo enega od domačinov, gremo. Dobro, dobro, dobro. To je zate. Ta je dobra. Ta je dobra. Si srečen? Srečen. Epi. V redu, to je ta del, fantje. Ribo bomo dali domačinom, to bo nahranili družino. V redu, družina. Prav, imamo ogromno špansko skušo in tudi tega zelenega jobfisha. Obstaja samo en način za praznovanje, dragi. Gremo po bintang. In kar bomo naredili je, da bomo naredili penasto ribjo fontano. To je vse, kar bomo naredili. Dal bomo bintang v usta zelenega jobfisha. Prepriči se, da ta stvar res paše noter. Oglej si to. Človek, ki bi bilo narejeno po meri. Gremo. Mala, penasta ribja fontana. Na zdravje, rad vas imam vse. Tako praznujemo, draga. Wow! To še nikoli ni bilo tako sladko, človek. Zakurili bomo ogenj na tej plaži, fantje, in proslavili to čudovito ribo. Tudi to pivo bom do konca spil. To je najboljši ovitek za pivo iz ribjega repa, draga. Obstaja samo en način za praznovanje. Videli ste, kako dobro je bilo danes tam zunaj. Bilo je noro. Dogajalo se je na polno. Tistega verjetno sploh ne rabimo pojesti, če sem iskren. Toliko mesa imamo v tej španski skuši. Ampak kaj bomo naredili, je res cool tehnika. Pravzaprav bomo naredili ribjo kračo. Je malo kot jagnječja krača, ampak z ribjim repom. Pokazal vam bom, kako to naredimo. Tako da bom kar prijel rep tukaj, naredil bom res čisto do konca, takole, obrnil jo bom na drugo stran, naredil bom popolnoma enako še na tej strani, pridem dol, odrežem in od repa prerežem navzgor. Potem bom tudi naprej samo zlomil, takole, malo zavrtim in to je to. Zdaj moramo to spremeniti recimo v jagnječjo kračo ali ribjo kračo. Kar bomo naredili je, da bomo prijeli rep, odrezali bomo na eni strani, nato pa še na drugi strani. To bomo odvomili. Vidite, to je kost in to je recimo krača. Poglejte, kako lepo je to meso, malo je peščeno, ampak vidite, da je to res neverjetna španska skuša. V redu, zdaj bomo zakurili ogenj in to dali naravnost gor. Poskusili bomo popolnoma novo kuharsko tehniko. Tega še nikoli nisem počel. Vidite, pravkar sem našel ta kos vrvi, ki ga je naplavilo na obalo. Kar bom naredil je, da bom našel ta količek tukaj in okoli njega zavezal nekaj babjih vozlov. Lejte, točno tako, nič posebnega. Vzel bom našo ribjo kračo, kot lahko vidite tukaj, z njo bom naredil popolnoma enako.
V redu, zdaj lahko vidite, to je povsem nova kuharska tehnika. Tukaj imamo našo ribjo kračo in ta količek. Načrt je, da zakujemo ogenj, nato pa bomo to preprosto obesili nad ogenj, točno tako, in to se bo peklo nad plamenom. Vidite lahko, da je večina mesa prav tam, je malo peščeno, moramo ga očistiti, ampak upam, da bo tako ostalo in se lepo speklo. V redu, naredili smo to epsko kurišče, fantje, zdaj bomo to netivo dali naravnost na ogenj, to bi moralo res zagoreti kot barut. Torej, zdaj bom prižgal. Gremo. Tako, evo ga. Vidite, da se že peče človek. Daj še nekaj vejic naravnost na to. Samo počakali bomo, da se ta ogenj malo poleže, potem bomo pa dali našo ribjo kračo naravnost na vrh. Tako bomo dobili nekaj lepih žerjavic. V redu, to je prva ribja krača na svetu, pečena nad ognjem. Gremo. Ta dim me peče. V redu, postavimo jo kar tja. To zgleda kar dober. Vzemi nekaj teh kamnov. Uspelo nam je. Vidite, ta ribja krača je naravnost nad ognjem. To je res noro, človek. Lahko bi komot šel ribarit. Lahko bi se komot igral z otroki, če bi jih imel. Ali pa, veš, počel karkoli hočem. In ta stvar se bo zdaj počasi pekla naprej. To bomo pustili tukaj, ji dali približno pol ure in potem bi morala biti pripravljena. To je dejansko noro, stari. To bom dejansko poimenoval brezdomska metoda. Skoraj je kot brezdomec s palco in culo za sabo. Tako zdaj izgleda ta riba. Poglej si jo. To se popolnoma kuha, poglej. Lahko jo samo malo potapkamo. To bo ena najboljših jedi, kar smo jih kdaj pripravili. Dejansko imamo brezdomno ribo, ki se peče nad ognjem. Imamo tega frajerja. Na zdravja, fantje. Zato živimo, prijatelji. Vidite, naša riba se počasi peče, dobiva lepo zapečenost. Edina stvar, ki me malo skrbi, je ta kos vrvice tukaj. Komaj še drži. Ampak če pade v ogenj, bomo morali izvesti reševalno akcijo. To je edini način, kako lahko to naredimo. Ne vem, če vidite, tam v daljavi je otok. To je dejansko otok, ki smo ga danes raziskovali, kjer so bile vse tiste jame, morske kače in vse ostalo. Zdaj smo spet na plaži in pripravljamo ribje krače, prijatelji. To bo tako dobro, komaj čakam, da spravim kaj vase. Nisem jedel že od včeraj, ker so imeli modroplavutega trevalija. Tako je zdaj moramo spraviti neke ribe vase. Prav, fantje, naša riba se kuha že kakšnih 20 minut, mislim, da je čas, da jo vzamemo dol. Tako da jo bomo prijeli kar tukaj, dajmo jo vzeti ven, prav, odložimo jo dol. Tako, kot sem pokazal. Veliko vas se bo vprašalo, počaki, kako naj se sploh skuha zgori, kjer je privezana vrvica. Ampak to je način kuhanja za potrpežljive ljudi. In pokazal vam bom zakaj. Prav, kajle imamo mož, zdaj bomo šli na ta del tukaj. To je del, kjer je bila riba nad ognjem. Kar bom naredil je, da bom z nožem šel naravnost dol tukaj. Vidite, to je del, ki je bil nad ognjem. Samo naravnost bom zarezal navzdol. To je samo kos mesa, ki se odstrani. Poglejte to. To je čudovit kos mesa. Vidite lahko. To bomo odstranili. Gremo. Malo je vroče. Poleg peska, ki je v njem, je to res čudovito. Vidite lahko, to meso je res neverjetno. Španska skuša je zagotovo ena najboljših rib v oceanu in pravkar odrezujemo te ogromne zrezke. Tako preprosto je. Prav, fantje, tukaj imamo nekaj lokalnih otrok, ki so prišli dol. Pridite sem. Poskusili bojo neki te ribe. Prav, gremo. Ste pripravljeni? Izvolite. Bagus. Bagus. Malo je peščeno. Mislim, da je tam noter malo peska, fantje. Verjetno si mislijo, kaj pa tako hrusta. Ampak v redu, kaj bomo naredili? Lahko vidite. Dobesedno smo pobrali vse meso, ki se je speklo. To bomo dali nazaj nad ogenj. In ta postopek lahko ponavljate znova in znova. In dobite najlepše kose mesa. Prav, na plaži imamo nekaj lokalnih mulcev. Popolnoma so navdušeni. Ponudil bi jim malo penaste ribje fontane, ampak mislim, da še niso dovolj stari. Tako da bom očitno moral to uživati sam. Ampak veste, zato živimo. Da to delimo z vsemi domačini na teh otokih. In da se pri tem dobro zabavamo. Res vas imam rad in ja, trenutno je to nekaj posebnega. Naj vam povem, trenutno imamo polne želodce in čas je, da grem spat svojo drago. Ta čudoviti green jobfish. Zato živimo, človek. Gremo.